Duh Gospoda Boga je nad menoj, ker me je Gospod mazilil. Poslal me je, da oznanim blagovest ubogim, da povežem strte v srcu, da okličem jetnikom prostost, zapornikom osvoboditev. Izaija, poglavje 61, vrstica 1. Misel. Jezus je prebral ta odlomek v sinagogi v Nazaretu in rekel, da je to njegovo poslanstvo. Zato je bil poslan in to bo izpolnil. Luka, poglavje 4, vrstice 17 do 21. Prišel je oznanjati dobre novice, obnoviti potrta srca, prinesti osvoboditev iz duhovnih, čustvenih, družbenih zaporov, zaporov v odnosu, oznanjati Božjo milost in dobroto, ki jo ima za nas. Zdi se, da je nemogoče zavrniti to ljubezen, vendar jo mnogi zavračajo, ker nas ta ljubezen omejuje. Ne zavračajte Jezusove ljubezni, prepustite se tej dobroti. Razglašajte te besede nad svojim življenjem in svojo družino, ker je Gospod močan, da naredi neskončno več, kot ste kdaj sanjali. Vam in vaši družini bo prinesel dobre novice. Verjemite v to dobroto. Molitev. Ljubljeni Jezus, verjamem, da imaš vse te obljube za moje življenje in mojo družino in želim jih živeti. Želim tvoje dobre novice, tvojo obnovo in osvoboditev. Molim, da ta dobrota doseže vso mojo družino in smo končno osvobojeni vseh laži, ki nas držijo v ujetništvu. Hvala, ker si obnovil moje srce in um. Hvala, ker si me osvobodil zagrenjenosti v srcu in mojega ponosa. Molim v Jezusovem imenu.